Ali veste, odkot je železo? Železove rude, seveda. A poznamo jih več vrst. Na Pokljukinji lovici najdemo predvsem železov oksid ali bobovec. V Karavankah pa železov karbonat ali siderit. V Savskih jamah nad Jesenicami so ga intenzivno kopali od 14. do konca 19. stoletja. Z Ortenburškim rudarskim redom iz leta 1481, v katerem so tudi prvič omenjene Jesenice, je zemljiški gospod Friedrich grof Ortenburg določil pravna razmerja pri kopanju in taljenju rude. Hkrati pa pospešil pridobivanje železa in jekla. Razvoju železarstva so bili naklonjeni tudi deželni knezi, ki so dovoljene za kopanje rude in železarske obrate podeljevali premožnim družinam iz severno-italijanskega območja. Požinarske družine so na Jesenicah zgradile graščine, cerkve, mline, žage in fužine, ob katerih so zrasle hiše delavcev, trgovcev in obrtnikov. Čeprav so železovo rudo prenehali kopati, konec 19. stoletja so pridobljeno znanje in izkušnje omogočale nadaljevanje industrijske proizvodnje jekla na Jesenicah.